najbolj razvejena ponudba programov Glotenove, zasebne izobraževalne ustanove iz Ljubljane, je namenjena učenju tujih jezikov. Pouk poteka skupinsko ali individualno, v obliki tečajev, seminarjev in delavnic. Zdaj se pripravljajo na uvedbo študija jezikov na daljavo. Nenehno sledijo inovacijam in jih vključujejo v svoje delo. Glotenova je pooblaščena izvajalka nekaterih mednarodno priznanih licenčnih programov in metod. Razvili so poučevanje odraslih po metodi globalnega učenja, ki združuje dosežke nevrolingvističnega programiranja, mentalnega treninga, kvantnega učenja in drugih. V svoje delo vključujejo tudi oblike neformalnega učenja, predvsem študijske krožke, ki jih je v zadnjih 3 letih obiskovalo 280 odraslih. Osebe, ki potrebujejo nasvet ali pomoč pri odločitvi za izobraževanje, lahko obiščejo svetovalno središče. Deluje tudi enota za samostojno učenje, kjer je bilo opravljenih že prek 30 tisoč učnih ur. V Glotenovi zagotavljajo učno pomoč brezposelnih po programu 5000, brezplačno učenje v klubih je bilo v pomoč okrog 900 posameznikom. Svojo izobraževalno ponudbo se že vsa leta vključuje v program Tedna vseživljenjskega učenja. Njihovih izobraževalno-informativnih dogodkov se vsako leto udeleži okrog 1000 občanov. Z metodami, ki jih uporablja Glotenova in njihovo kombinacijo, povečujejo odprtost programov za najrazličnejše uporabnike, pomagajo jim premagovati ovire pri odločanju za učenje, premagujejo učne težave in predsodke učečih. Za večjo dostopnost izobraževanja so v središču za samostojno učenje razvili multimedijski program Učim se učiti. Usposobili so se za izobraževanje različnih, posebnih skupin odraslih, med njimi tudi pedagoških in andragoških delavcev, katerim so namenili prek 120 programov za usposabljanje. Za kulturo učenja in obveščenost javnosti skrbijo z izdajanjem knjig, časopisov ter z objavljanjem v drugih sredstvih obveščanja.